Moj oče, Pavel Kunaver, je bil tukaj zadnjič 87. leta. Prašal sem se potem pozneje, kaj bi pa rekel danes, ne? Danes, ko so asfaltirane ceste, ko imamo tukaj že informacijske točke in še mnogo več obiska. Mislim, da bi bil navdušen, ker se pravzaprav v naravi ni nič kaj dosti spremenilo, predvsem pa ta renaturacija, torej vzpostavljanje starega stanja, bi ga gotovo bodrila oziroma bi jo odobraval. Vprašanje je res umestno, kaj je očetu Cerkniško jezero pomenilo? Zakaj je bil tako zaljubljen v te kraje? Vzroke treba iskati v tem, da je bil on od vsega začetka raziskovalc. Pravzaprav alpinist, smučar in potem jamar. On je bil geograf, je bil zgodovinar in jezikoslovc. In kot takega ga je predvsem geografija zanimala, torej pokrajina. Pri tem seveda srečal še ljudi. Ljudje so mu postali zelo blizu, zato ker ta notranjska govorica je silno zveneča, melodiozna in se celo meni všeč. V 60-ih letih to je bilo obdobje, ko naj bi se cela domovina čim bolj industrializirala, elektrificirala in tako dalje. In padla je odločitev, da bo tudi Cerkniško jezero prišlo v interesno območje jugoslovanskega elektrogospodarstva. To je bilo za njega neverjeten in predrzen poskus in je pogumno začel pisariti, objavljati, kako bo storjena naravi na Cerkniškem jezeru in pravzaprav tudi ljudem, ki tukaj živijo, velika škoda in krivica. Predvsem z tem svojo aktivnostjo in svojim znanjem, predvsem znanjem je prepričal marsikoga in tako pravzaprav so od se Cerkniškemu jezeru kot akumulacijskemu bazenu odrekli. Postavljanje starega stanja je nek proces, ki ga redko srečamo. Tu na Cerkniškem jezeru pa je prisoten in ga izvaja Notranjski regijski park. Verjetno ne brez težav, ker vzpostaviti popolnoma staro stanje je nemogoče. Na drugi strani je pa to prizadevanje izraz spoštovanja. En posebno intenziven in razločen odnos do narave, ki naj se razvija po možnosti po svoje in ki naj jo tako, kakršno je, tudi občudujemo.